Slovenske demokratske stranke. Čestitamo relativnemu zmagovalcu. Da, razmerja so verjetno bistveno bolj tesna, kot se je nakazovalo, pa kot se je prikazovalo. 10.000 glasov na drugo stran to lahko spremeni, ali pa bi to lahko spremenilo. Meni je žal, da se stranke, ki so tako ali drugače sodelovale z koalicijo, niso nastopile skupaj, in primeru je bil rezultat drugačen. Ampak rezultat je takšen, kot je, kot že rečeno, daje neko sliko velike volilne udeležbe, ki jo pozdravljamo. Mi smo vedno pripravljeni sodelovati za skupno dobro Slovenije, ne glede na to, ali smo v vladi, ali smo v opoziciji. Izjava, hvala.